Janez, dobrodošli na kavi. Živijo. Se zdaj ne vem, kako bi ti pravzaprav rekel, ne? Ali je v zadnjem času bolj Janez ali je bolj Berto? Ali je celo mogoče bolj lik iz... Živijo, dobro dan. Dan. Dobrodan. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Ali je mogoče celo lik iz reklame za Mortadelo? Ne? A veš, prej, ko si prihajal na kavo, ko sem te zagledal, sem tako apetit dobil, da bi nekaj pojedel. Ne? Ja. A te kdo ja. že rekel ja, to? Ja, mar si kdo lačen rata. To se mi je takrat, v ta prvi seriji Mortadele so me celo Savinjske doline klicali, ker niso nikoli tam mortadele prodajali. Ne? Ja, takrat, ja. takrat se je to razširili in so me klicali, en fotar mi je klical, da je tako lačen in da nimajo mortadele, od je šel v trgovino in da ni mortadele, ne, kaj je to, kaj toliko obljubljam, ko ne morajo. Ja, tako je s tem imenom. Zdaj res, v zadnje čase sem res bolj Berto in moram reči, da sem je zadnjič zdel prav smešno, ko smo Brdih srečal enega starega znanca, ko smo včasih že tudi skupaj nastopali pa tako naprej. In je bil tako za eno par sekund je bil prav zamišljen. In pa je rekel, Janez je živjo. Je rekel, da ima tako tega Berta v ošesih, da se ni mogel spomniti točno, kako mi je res ime. Pa glej, Janez, zakaj? To je fenomen, ne, pravzaprav. Nadaljevanka, ena žlahtna štorija, je zagotovo fenomen v slovenskem prostoru. Glede na to, da Slovenci nismo preveč navdušeni na tistim, kar je po domači domače, ni dobro. Ne? Esmeralda, ja. Recimo, je, ali pa ne vem, kakšna druga, jaz ne spremljam teh španskih nadaljevank, ampak tako, da ljudje, vsaj vem, na našem primorskem koncu, ne, zvečer je, ko je žlahtna štorija, potem so ulice bolj prazne. Ja, je svoje vrstno. No, jaz moram reči, da sem bil sam presenečen nad takim odzivom in nad takim. Pa zdaj, ko sem razmišljal, ne vem, Slovenci smo zelo navezani že tradicionalno na svojo zemljo, na te posestva, na te reči. In je to, v Brdih so bile pa take dost hude zgodbe okoli teh zadev. Mm-hmm. In moram reči, da me ogromno ljudi me pokličejo, da se pač identificirajo s to zgodbo. To je tako zgodba o dediščini, kot zgodba o kaj stvem, nacionalizacijah so bile in o vinogradništvu. Vemo, da so bili Brici koloni, da niso nikoli imeli te tradicije kletarjenja, da se je to šele v zadnjih desetletjih razvilo in da jim ni bilo nič lepega. In nekako ta štorija zgleda, da je posegla po enem takem vseslovenskem problemu. No? Prav to. Niste pričakovali na začetku, oziroma nisi vedel, kaj se podajaš pravzaprav, da bo to ne. Ponarodelo? Ne, nisem vedel zlasti zato, ker sem prvič dobil samo en tak koncept, na enem listu je pisalo, kaj približno, kako približno naj bi izgledale te prve. Ne? Uh-huh. In potem smo to sprot dobivali in si nekako nisi mogel, dokler nismo tam jih posneli enih 15-20, si nekako nisi mogel ustvariti ne celotne slike. S tem, da smo dobili pa zelo lepo začrtane like in moram reči, da ta lik mi je zelo, že na audiciji mi je zelo tako odgovarjal nekako. No. Mogoče sem ga res malo izvil iz tiste reklame za Mortadelo. A mislim, da so to ljudje malo povezali, tisti lik, pa ja, tega Berto, ta pa... Verjetno so, ker ta
Mortadela je bila tudi svojevrsten fenomen takrat. No? Zato je tudi, moram reči, bila taka odzivna reklama, da so celo takrat, to je bilo v začetku 80-ih, smo to snemali glih na prelomu in vem, da mi je enkrat direktor mi pa povabil na kosilo in je rekel, da so po zaslugi moje reklame takrat prodali glih toliko mortadele, kakor so jo prej po celi Jugoslaviji, potem je bil ta prelom in je po Sloveniji so niso nič nazadovali s prodajo, kot po celi Jugoslaviji so pol prodali samo v Sloveniji. Se pravi, Janez, imaš ti v sebi nekaj tistega ljudskega, ne, ali kaj, tisto, kar... Nekaj lačenga. Nisem se mislil. Ne, nisem. Ker pa so isti problemi. Mortadela je problem z apetitom, na Grediču je lakota v štoriji. Ne, to sem mislil bolj v tem smislu, da se ljudje lahko poistovetijo, ne, s tem likom. Ne. Jaz gledam, da res, ja. So me poklicali že tudi posamezniki, ki so rekli, da se tudi prav, to je bilo nekje v drugi sezoni, da se prav zgodbe same, da so se poistovetili in da prav doživljajo svojo preteklost, svoje minulo življenje, ko gledajo to nadaljevanko. Glej, če malo razkrijeva bolj to tehnično plat, ne, snemate neveliko brdi, ne, pravzaprav, sam eksterijer je... Eksterijer je v glavnem, ja. Vse ostalo snemamo v BTC-ju, v studiju. Ker ljudje ne vejo, en zadnji če je nekoma, kjer je hiši to snemajo, kje je to brdi, ne? Ja, tam gor je ratala prav, ker res ljudje ne vejo, ratala prav Božja pot, gor je... So ljudje prehajali do vse povsod iz cele Slovenije. So na turizem v Brdih se je dvignil najmanj za 50%, so mi rekli, odkar teče ta štorija. To... Se pravi, ti imaš dobro podpisano pogodbo z Brici, ne? Ja. No, je pa res, ne, da je to en prekrasen košček sveta, ne, in da... Toskana pravijo, ne, da, ja, slovenska, ja. Da je še celo lepša, ne? Da je še celo lepša, ja. Na momente, ja. Koliko časa bo še štorija? Jaz mislim, zdaj tale naj bi bila zadnja, ampak nekaj se pogovarjamo, da je ena možnost, da še peto sezono posnamemo, ne. Tale bo zdaj tekla tam enkrat do decembra in potem se nekaj pogovarjamo, da bi še do pete sezone prišlo, da bi pol pa zaključili. Ne. Sicer pa še vedno si član mestnega gledališča ljubljanskega, ne? Ne, jaz sem od 1. septembra upokojen. A de, to je pa zdaj nova zgodba. Ja. Čisto nova. 1. septembra sem upokojen in zdaj odigravam pač te predstave, ki jih še imam. Uh-huh. Nekaj se še pogovarjam tudi za naprej, tako da... Kaj zdaj to pomeni, da imaš več časa, ko ponavadi polpenzionisti nimajo dosti časa, imajo manj časa? Ne? Ja, tudi meni se to dogaja, da nisem glih, nisem glih zelo prost. Ne. Ampak ja, glede na ta ritem, ki sem ga imel, ko smo snemali zadnje dve sezone... Je to naporno? Ja, vse skupaj, oboje skupaj je naporno. Ne? Ja. Že samo snemanje je včasih naporno. So bili, tako vem, ko smo delali tega Viripajeva, to zadnjo predstavo, ki se je oddelal v mestnem gledališču. Moram reči, da sem tako ene 14 dni vsak dan delal po 17 ur, ker sem imel ogromno snemanja in sem zjutraj ob 7 začel snemati, potem sem apelal na vajo, potem z vaje direktno nazaj na snemanje, iz snemanja nazaj na vajo ali pa na predstavo in potem sem moral doma še tekst za naslednji dan, ja. Pogledati, tako da je bil en tak ritem, da se tako kar malo bav, da bom malo zgoril, ampak je šlo. No. Popijeva malo kavice, yeah. In potem nadaljujeva.
kaj je najboljše za te, biti pred kamero ali na, ali na odrskih deskah? Kaj je lažje? Prej sem tako to vprašal, ko si rekel, da greš na snemanje, potem greš na vajo, pol greš spet na snemanje, pol na predstavo. Preklapljanje vsega tega, to je... Ja, to je bilo kar problem. Ja? Moram reči, da se mi tako, en tak čuden fenomen zgodil, ko sem, jaz ponavad nijem glih težav s tekstom in z učenjem, ampak tle v štoriji sem se seveda navadil tega kratkoročnega študija, ne, zvečer pogledaš, dopoldne ali pa popoldne poveš in potem pozabiš in je že novo, ne. Ja. In ko sem začel delati istočasno v gledališču, se mi je to v gledališču začelo isto dogajati, kar pa ni bilo prav fajn. Ja. Tako da sem se moral prav tam prav sistematično dudlati, imel sem sicer ene dolge tirade teksta za govor, sistematično dudlati, ampak tle pa kar šlo. Kaj imam rajši? Meni je seveda ljubše gledališče. Ker stik s publiko je to, ali kaj je? Ja, točno to. Neposredno. Točno to, takojšen feedback, ne, takojšen odziv in ja. Dejansko ta drhtavica, ki te zajame na odru, ko vzpostaviš stik s publiko in to življenje skupno s publiko, ko jih nekako smirjaš, ko jih na en način vodiš skozi neko zgodbo, skozi neko življenje, skozi neko vsebino, ki jo takrat pač govoriš na odru. Tako da mi je ljubše. Seveda, pred kamero moraš to vse umetno vzpostaviti, ne. Si moraš to predstavljati tiste stotine ali pa tisoč ljudi, ki te bojo gledali in je potrebno tle v gledališču to prepravljaš, le mesec, dva prepravljaš ta dogodek in je dobro utečeno vse skupaj, preden pride pred publiko, med tem, ko tukaj je pa seveda ta hipna, ne. Ampak to se pa streniraš pol na nek način, dobiš. Katero leto se je pisalo, ko si stopil na odrske deske? To je bilo? Jaz sem, že v osnovni šoli sem bil član dramskega krožka, pa tam sem se tudi nekako zapalil za gledališče. Drugače sem pa končal akademijo 73. leta in takrat sem pol prišel za eno leto v Gorico, pol me je pokojni Bojan Štih povabil v Celje, pa sem bil tam 8 sezon, pol naslednjih 22 v Gorici spet in zdaj je ne 12, že 13 v mestnem gledališču. A se je kaj spremenilo gledališče, ali pa rečemo način dela, no? Absolutno. Od takrat. Gledališče se z majhnimi koraki, ampak nenehno gre naprej. In ko včasih pogledam kakšne predstave, ki sem jih igral pred 40 minut, takrat začutiš razliko. V meni osebno seveda na nek način se ni spremenilo, razen seveda, da so prišle, ampak vsake tok časa se to obrne, pride ta na nek način na avantgarda, pride moderno gledališče in druge smeri in tako naprej, ampak seveda, teater ima nenehno eno stalnico od Ice Hilla naprej in človek sam tega v življenju ne občuti, ampak ko pa pogleda, ne, za nazaj se pa vidi, da je drugačna tehnika igre, ker je pač na splošno tehnika tako napredovala, da je pogojeno potrebna, tudi sicer s tehniko. Se je izraz, se je precej, ja, seveda, se je zminimaliziral, če računaš, da se je začelo igrati pri baklah pa pri svečah, kakšna je morala biti mimika takrat in zdaj, ko te praktično prerentgenizirajo vse te luči, te par tažen tvatov, je seveda to velika razlika. Ampak emocije so pa ostale iste, bolečina je ostala ista,
tle pa človek ni naredil ne vem kakšnega napredka na tem področju, da bi... Kakšno je tvoje mnenje o pokojnem Pandurju? Izvrsten režiser je bil in jaz sicer nisem nikoli delal z njim, ampak sva se, parkrat sva se pogovarjala in tako naprej. Moram reči, da je bil res en slovenski fenomen. Jaz vem, ko sem delal na Češkem, ko so me povabili režirati gor in gor, niso poznali glih slovenskega teatra, ampak vedeli so pa za Pandurja. Ne? In moram reči, da so me tudi spraševali takrat, kdaj bi se kaj dalo videti, da berejo in slišijo neverjetne stvari. Mislim, to je bil svojevrstna legenda. Kje je sicer slovensko gledališče recimo v odnosu na tuje gledališče? Smo Jaz mislim, da je pri samem vrhu. Ja? Ja. Jaz mislim, da je pri samem vrhu. Mi imamo izredno za tako šlampast odnos države do kulture, imamo izredno visoko... Šlampast. Ja. Mislim, država je res šlampasta do kulture. To je res ne podpira. Zakaj je temu tako? Ne vem, to je ta požrtvovalnost, ta nuja iztisniti sebe, vso svojo bolečino, vse, kar te teži. Moram reči, da imamo izjemne režiserje, izjemne igralce in da te stvari v evropskem merilu zelo visoko kotirajo. No? Se to pokaže tudi Borštnikovo srečanje oziroma... Ja. Ne? Ja, na vse zadnje, ja. Ravno kar zaključeno. Na vse zadnje, ja. Ja. In moram reči, da se popolnoma strinjam z Lorencijem in s tistim njegovim, s tistimi njegovimi pripombami na državo, ki je pač na nek način uničuje vse, kar se dogaja izven institucije, plesno gledališče, vse te stvari grejo v maloro počasi. Ne? Janez, sicer tudi del, kar velik del te ekipe, ki igra Štorijo, je v bistvu so tvoji kolegi iz teatra, ne? Pravzaprav, kaj je tako to? Ja, v glavnem, ja. Ogromno. In to je fajn, ne? To je fajn, ker smo postali tako ena familija, vse veš, teater je tako zelo prepleten, zelo družinsko ustvarjen. No? In moramo reči, da smo tudi tle postali ena familija, ampak kar me je pa tukaj blazno presenetilo je bilo pa to, da ne samo kolegi, igralci, ampak da vsa tehnika, od kamermanov do šarferjev, do lučkarjev, vsa tehnika diha za nek projekt. Da je to ena izjemna disciplina, da je to ena izjemno... v bistvu, prej, ko sem govoril o tem, o teatru, pa o tem, da moraš čutiti, da je fajn, da čutiš publiko. Jaz v bistvu čutim te ljudi, ko snemam Štorijo, ker je to en tak feedback, ki mi ga dajo. Sveda je to raztrgano, razparcerirano na kadre, na sekvence in tako naprej, ampak je ena izjemna pripadnost projektu se na nek način izoblikovala in moram reči, da mi je bilo že zdaj, ko smo rekli, da je zadnja žal in mi bo tudi, če bomo še peto snemali potem, ko jo bomo končali, mi bo žal, da se na taka fina družina, da se razbije in pol gre pač po svoje vsakem. No, se mogoče boste postavili v kakšen drug kontekst, ne, se to je vendar zdaj en brand, ne, en brand name. Ja, ne, ja, znamka, ne. Mogoče, ja, samo. Pri nas je to velik problem sredstev finančnih, ne, da to, ta stvar ni pocen in tisti televizije so pa, se veš, na privatnih, na reklamah in tako naprej. In pol prihaja do tega, ne, da res, da podpirajo sponzori to, ampak prihaja do tega, da začnejo reklame dušiti samo nadaljevanko zaradi preobilice, ki se pač
mora zgoditi takrat med tem. Ne. Če je nekdo dal denar, mora biti tudi prisoten v samem terminu, ko se odvija štorija. Tako da velikrat ljudje se pritožujejo, da je preveč reklam, sam pri teh ne gre brez tega. Sicer pa, če bi zdaj Berto odprl gostilno, pa rezal mrtadelo not, pa prodajal vino, to bi bilo... Jaz mislim, da bi šlo, ne? Jaz mislim, da bi to kar šlo. To bi bilo super. No, se znam, da bi to tudi to... Tako. Moram reči, da so bili časi, ko sem tudi imel te želje. Jaz sem delal kot študent, sem delal kot natakar v pivnici in sem bil dober natakar, tako da... Vse se lahko še zgodi. Ja. Tako smo delali, da sem imel celo več tringelta kot plače. Ne? No, tako da to ni za zanemariti, to idejo. Janez, hvala za obisk na kavi. Ni za kaj. Hvala tebi, ki si mi povabil. Hvala lepa. Hvala.